Planinski vestnik 1958, številka 9, stran 488. Od prsti črne v sive krne. Zapad se je vžgal, sonce je zanetilo krasen požar, da žarno odsvitev Jadranu na Julici. Med morjem in Alpami tkejo prameni zlato predivo, potem še srebrno, višnjevo sivo. Sveta gora gori, goriški vrhovi bliskajo v plamenicah, rdeča obla na benečanskem obzorju se pogreza za krnskimi krnicami, tone, tone notri v Dolomite, med morjem in Alpami se je zemlja spojila z nebesom, megle so se umaknile onstran in se potuknile v Bohinjskem jezeru. Črna prst je zlata, mi smo pozlačeni, lepi v zari veličastne tramontane, na gori spremenjeni, objeti v planinski glorioli.